Slednjemu je požar v celoti uničil stanovanjsko hišo, zbrani denar na županovem teniškem turnirju pa bo šel za nakup slabih 10 tisočakov vrednega bivalnega kontejnerja. V tem trenutku je tam pospravljena plošča, ki seveda čaka novogradno, ampak za vmesno obdobje bomo zagotovili začasno bivalno enoto, ki se že izdeluje ta trenutek v Trebnem. Tukaj je veliko ljudi, ki je pomagalo in bo še pomagalo, in pa seveda mestna občina Novo mesto, s katero pravzaprav z roko v roki skupaj vodimo ta projekt in upamo, da bo v kratkem uspešno zaključen. Smo se zbrali v velikem številu, tako da velika hvala vsem udeležencem, da bomo zbrana sredstva namenili družini Klančar, ki se jim je v letošnjem letu zgodila tragedija. V Tržišču pa so na pobudo Dolenjske vinogradniške zveze nastopili številni priznani glasbeniki. Jasna Koljaj, naša ambasadorka, ko me je poklicala, sem takoj dejansko bil za to, oziroma smo se v vodstvu dogovorili, da smo, ne boste verjeli, v dobrih pol ure smo s telefonskih klici že imeli skoraj polovico zasedbe nastopajočih. Na koncertu so zbrali skoraj 29 tisočakov. Občudujem družino Camlo, občudujem tudi našega ambasadorja, kje in koliko energije ima in volje. In vse to je verjetno tudi razlog, da so ljudje, vinogradniki, tudi drugi, tako priskočili solidarnostno na pomoč. Denar za družino Camloh še vedno zbira območno združenje Rdečega križa Sevnica.